danes sem zavedno prepričala Matjaža, da pride z mano sem snemati. Namreč ga bom spremljala v Drag Queen. Zadnje čase sem pogledala kar nekaj tistih video z William Baitdown in me je toliko navdušil, da sem rekla, če imam že tega lepoca doma, ne, da zakaj ga ne bi še malo polepšala, pa naredila ga onega transvestita. Da vidimo, kako še izgleda kot ženska. Ja, to je pretiravanje, no. Tiste, ki ne veste, če hočeš narediti transvestita, moraš pretiravati. Pri vseh ženskih potezah, naprimer obrvi, dost bolj gor, moraš kontor narediti še dvakrat več, dejansko blešči čim bolj, baro čim bolj. Jaz sicer z bleščicami sem vsega usmilila, tako da ne bom dala gor, da mu nekaj v očeh ostane, bojo pa definitivno bolj žive barve, kot kar na sebi, kar uporabim. Gremo. Ok. Zdaj imam nek fake uhuja, zato ker je bil ful bolj poceni. Upam, da bo šla. Prvo, kar je treba, zmeri pri drag queen make-upih in obrvi, ker moški imajo dost bolj goste obrvi, dost večjih, tako in jih je treba dobesedno prilepiti z lepilom, poradi porabljajo nek plav, ne vem kak, pač v Ameriki večinoma se to dogaja, ja. In potem čim več gor in raznih korektorjev in vsega, tako da se totalno zakrije, naj bi imela bel korektor, ampak tega žal doma nimam. In potem mu dost bolj gor nariši. Sicer on nima toliko visokega čela, kot imajo eni moški, kar se dela za to drag. Ampak ja, vse. No. Nimaš to vrem, jeni imajo prav do tukaj že skoraj, pa tukaj je ful bolj visoko. Zdaj prvič lepo prav. Pa še ena tehnika, kar drag queeni uporabljajo, da podredijo lepilni trak gor zategno. Če bomo zategljena tako z lepilnim trakom, gor koliko bi jo bolj dvigljeno. Samo ima pa res ful preveč gosta obrvi se mi zdi za to. Ker mi jih kar dol nazaj vleče. Kar sem nekaj ugotovila, če ste to delali, ful pazite, da zategnete tukaj, zato ker drugače se gubice tu skupaj dajo. Pa ne zgledali. Kar me lepiš kožo. Druga stvar, zdaj bom dala primer gor. Druga stvar, damo primer gor čez cel obraz, tako da se bo vse bolj lepo primlo. Sicer jaz bom tega od PS-a dala bolj na ta predel, ker ima malo poric, okolje pa bom bolj nek shiny od trendy dub se mi zdi, da je. Expert Illuminating Fluid Base, zato ker pri drag queenih je tudi to poznalo, da se zelo radi svetijo, da pač središče pozornosti mora biti to. Ni več hudega. Se vse spere. Obljubiš. Ti si prvi, veš koliko moških služi na tak način. Tebe bomo to pol tudi dali na ulico. Da služi. Standardno bi uporabljala Beauty Blender, zdaj iskreno mi je bilo škoda za njega Beauty Blender uničiti. Tako sem vzela v Teddyju, ampak ne moram brejati, koliko je ta zdaj mehka v Teddyju, neke gobice. Tako zgleda te take stil, tudi drag queeni standardno uporabijo, samo tiste napihnjene bolj pa iz blaga narejene, te pa dejansko ko Beauty Blender zelo mehka, tako da če mi bo zdaj cool na njegovom obrazu, imam feeling, da bom tudi zase ta druga uporabila, ker je res skoraj boljš ko Beauty Blender, bi lahko rekla, že zelo dobi zlike. Bom to uporabila, več v osnovni šoli je bil to moj zaveznik, ker sem imel toliko mazolju, od Max Factorja Pan Stick. Nenormalna prekrivnost, zdaj sem rekel v osnovni šoli, ker sem imela ogromno mazolje, sem to uporabljala, zdaj pa se vidite verjetno, zakaj ne več. Je pa res, pri drag queenih se ne bat preveč make-upa dati gor, ker raje preveč, ko pa premalo. Kaj to še kdo dela? Kaj? Drag queene. V Sloveniji ne vem, ja, po moje vse, kje dobivaš. Ti? Ja. Ja, ampak jaz zdaj prvič, ko bomo videli, kaj bo radila. Sicer on je zelo, zelo bel in to je najsvetlejši pudr. Kaj? Dej, zdaj je zelo bel in to je najsvetlejši pudr, tako da kontor bom tudi rahlo sproti delila, bo že to tudi kukar baza. Se mi pa zdi, bom mogla čez obrvi še enkrat poleti dati lepilo, ker jih ima res toliko goste. Brado si je obril, obrvi pa ni hotel, žal. Seveda tudi kontor, po sredini tako morate zelo biti pazljive, da mu ne naredimo debelega nosa. In seveda to, kar je ful Instagrami popularno. Samo on ima dokaj širok nos, tako da moram ful paziti, da... To je boksa, veš? Tako moram ful paziti, da mu ga zožam že takoj pri nanašanju tega. Zadevo pa zaenkrat, kar vidim ful ful, da čako tako močno prekrivnost, tako lepo za blenda, kakor zdaj vidim, tebi zmaga.
Samo prosim, ne mi vse pokupiti, ker bom jaz zgleda kupala. Ker če pomislim, Beauty Blender je 16 evrov, Real Techniques, kar ga jaz kupavam, je 6 ali 7, to je pa 1 evro. Ker že zaradi tega splača, plus oblika mi je dosti lepša in lažja za uporabo. Kaj te gledaj gor, prosim? A si ženska ali ne? Vom premote. Ja. Je pa kaj? Je pri ženskah. Je pa kaj na jaz naredim, jaz sem... Gor glej. Drag queen. Drag queen, ja. Gor srček, tukaj, tu glej, rokica. Uiii, vidiš da gre? Kje je rokica? Tu je rok. Glej rokica. Boko mi. Ja, glej rokica. Gor glej, bom nežna. In ti ne v oko, verjemi. Sicer standardno ne bi mu vse možne barve in zakontor in vse že v štartu nanesla in pol ne bi šla blendanda, ampak jaz slih zato, ker to delam prvič raje postopoma, da vidim, ki je potrebno več, ki je manj. Naprimer, za brvi že vidim, da mogla še... Samo ne bi črte narediti. Ja, moram, ker drag ti ni li to delaj, da zgleda... Ženske poteze, tako ti jo mogla odsekat brado tvojo dol. Zato, ker da imaš bolj okrog v fris, bolj ovaljeno. Ker ti imaš pol preoč to nabito. Kakor pravi moški, dej, no. Vsi se te ne vidi roke in to, kaj delaš. Se ne vidi, še vedno ne. A ja se. Kada rečem, glej, oči premiki, kupi to objektiv. Ne se obraz. Lois. Ok, prvi bojo pač malo vidne, še vedno. Ker jih ima ful pročito, ne gleda na to od blondinc. To me je pustila, da se bejka, da vsak se čali, zar tega, ker zdaj me je strah še kar daj, ker daže me odko debelo, nekrat v baru. In bom šla na Pro Artist HD Pro Conceal, ste sigurno že videli večkrat to paleto. In sicer bom jaz zdaj uporabila bolj za kontor. Bom pa kar z isto gobico, samo na tem konici in najbolj temno barvo. To. Zdaj je ful pomembno tudi pred rekonjih, sicer on si nevrjetno pol ne namarava umivati las, tako da jebat ga bo malo grl. Ampak stano ne bi šli ful temno tukaj noter, zato ker oni imajo moški vsi tukaj malo bolj noter, ne lase. In to, da čim bolj zakriješ, ker nimava lasurje, bi mogla to še bolj narediti. Tako da ja, upam samo, da je pol ne bo bil, ko sem bi ogledala. Nos je spet zelo pazljivo, sicer za njega je boljše, da bi se ga konkretno zožala, ampak čim bolj pazljivo vseeno. Ko imaš razbit nos. Zdaj sem šli videla prav štrčiti na desni strani. Leva niti ni tolj huda. Ne praši, kaj se je zgodilo z onimi štirimi. Smo proti čekom. Kim Kardashian v mlajših letih. S obrvi pa še en trik, kar ga bom uporabljala, zato ker vem, da njegove so ful preoč temne, da kjer so že njegove naravne obrvi, narediš novi kris oziroma pregib. To, kar ga ima vsako oko tukaj, kar ženske rade poudarimo, zasenčimo, da tukaj zato uporabiš obrvi. Da jih narediš bolj temne, tako da ni toliko očitno. Na primer, samo pri njemu ni toliko problem, da so temne, ampak tekstura je zelo, zelo močna. Ne bo žena, nitko ništa. Gledaj. Jači smo sudbine. Ful površno zdaj zna biti, da zgleda, ampak kadar bomo vse zablendali in vse bo prišlo ful fajn. Evo, že ima drag queena nekaj v sebi. Obrvi pač se bomo sprijazni, da so bub. Drugega ne gre. Majhen trik, kak lahko tudi ženska uporabljamo, zato je pa boljš imeti čopič, je pa ta, da temne kontor, ker sem odala v toj okolji obrazce, ali pri njemu, kakor se nekaj pretiravamo kontor in pretiravamo vse, tudi če so očitne linije, to je pač drag queen make-up. Ampak majhen trik je, da greš tudi sicer on maže zelo napihnjena usta, ampak vseeno, drag queeni jih poudarjajo in gre tudi če svoje. Tako majhen trik tudi za vse nas ženske je, da greš zelo temnim, ne toliko, ampak še eno, zelo temnim kontorjem okolji usnic. To s ogromno Instagrama, ki to jo uporablja tudi na vrhni, na zgornjem delu, vse res na zgornjem delu, če že, pač na njemu lahko, zato ker vemo za drag queena, ampak drugače, če že, samo na zunanjem robu pri ženskah jaz svetujem. Tako. Zdaj, za posvetlit,
Priporočam, da greste tukaj še posvetliti zunanji del sicer, kot sem rekla, bomo to še pol sobala z ustnicami, ker jih bomo konkretno povečali, kljub temu, da ima že ogromna. Ampak samo toliko, da jaz zaenkrat spet to zablendamo. Ok, se še kar nisem pa to lažila, da sem za stoj in dan šla po to lepilo in vse, da bom odma toliko močno brvi. Tako da se grem za brvi obadati, da me ne bodo več toliko gleda. Uporabila bom pa Makeup Revolution Ultra Eyeshadow 32 odtenkov in sicer seveda nič druga, kot pa oranžne in modre odtenke, ker gremo na draganje. Si dobra ženska, veš? Pa še le začetek, nič še ni. Kako te je, koliko dolgo te je to trajalo? Pol ure, ura, zdaj sem rekla. In če bi jaz prvo brvi naredila? Ok, gremo brvi. Uporabljamo Darty strijevno paletko, kaj je v vsakem videu. Čakaj, zdaj pa prosim, ful miren rabiš bit. Ful, ful. Bolj kot je tvoje navadi. Za začetek drag queen imajo že tako eni, samo toliko povem. Ampak jaz imam vseeno, ga imam toliko rada, da imam malo bolj, malo lepše naredila. Zakaj je na tem plava barva, to tam vredno? Kako boš ti grda ženska? Skoraj bi mi ratalo. Ta je ful lepša, desna stran je ful lepša. To je moja leva, veš? Moja desna, njihova desna. Carica sem, gledam, to je prvič. Boš kaka carica sem? Samo na koncu, če bi mi malo bolj gatelo špih. To sem zajebala. Kusto dobro obrvi, samo sebe ne moram vrjeti. Gledaj sam desna. Ja to prvič delam, samo sebe ne moram vrjeti, kusto dobro. Fuk je na dobro. Pa tu iz svojih ne delam tako dobro. To je na nekojiših napake, da sem tu poznat še za brvi. Si delat. Ok, še drugo rabim. Če vas bo kakšen izdelek, ker ne vem, če sem jo jutri dalo pisati spodi. Tako če vas kakšen izdelek zanima, kaj sem uporabila, pa da nisem omenila, mi napišite. Pa vam v komentarji povedla. Ker jaz vam in da sem jo dalo jutri vse pisati, ker bo ogromno izdelkov uporabljenih. Lako bi si. Ok, gremo na oči, da sem vam vrli. Tole, kar sem prej vzela, tisto plav odtenek. O, moj bok, si obupen. Pa ful še pri njemu je problem, zato ker ima ful noter moči. Zakaj sem se odločila za plavo, ne vem, ker je edina malo bolj divja in se ker imam plave oči, da se mu malih pokaže. Sicer primerja sem pozabila uporabiti. Oh well, se je lepilo že spodi, tako mogoče bo to cool. In ja, uporabljam blending čopiče spet, zato da ne uničim onih. Vem čuden feeling, vem žgečka, vem se spomnim, kadar so meni prvič nekdo drugi, da mi je to delo. In tudi če se ti začnejo solziti, ni panike. Ne se bat, nisem blizu očka, so že videli. Ni šla not, feeling je tak, da čopiča. To je prvič, kadar so... Da sem ti pa tu dol dala. Prvič, kad so meni vizažistke to delale, sem jokala zraven. Kadar ti nekdo drugi. Se boš potrpel, zdaj pol minute je prav nehala, samo da ni ena linija, ok? Tako, 3, 4, zdaj, evo, desna očka je, še to, 3, 4, zdaj, evo, je. Ok, ako spet zapreš, zdaj pa vežem zgorno, pa naredim nek mini eyeliner, sem umislila eyeliner, sem zdaj prvič vidim, da ima ful preoč nagubano, čeprav je to stil vsega drag queena, da ima eyeliner, ne. Ampak prvo vidim, da je preoč zagubano in po tej reakciji, kar sem zdaj videla, da je ful preoč občutljivo na spodnjem delu, ker smo ljudje, ki imamo ful občutljivo spodnjo veko, da se takoj začne ali se vziti ali karko. In zdaj, ker sem videla, da on res ekstremno ima trajene eyelinere, da ne v joku. Pa se ful drugi make-up zabriše. Tako bom pravila s to plavo nekako pač eksperimentirati. So res rtav špiljev. Ok, zdaj sem dobila še odlenkova paletko, ki jaz žalost ne uporabljam toliko, gleda to, kakva je cena in vse. Žal, ampak noter je en tako tank, ki bi bil na plave oči po mojem ful uredu. Sicer zdaj sem že malo zajel, ker sem mu dala to oranžno, ampak enkrat imam šanso, da se znašam nad njim.
Tako da zakaj ne bi to zdaj izkoristila? Bom pa uporabila to svetlečo, ker pač kakor se reka za drag je poznano, da je svetleča barva. Ok, zapri oči. Pa če kaj odpada, ni panike, se je drag. Mislim, ne, boljše bi bilo, da bi imela kako lepilo gor ali pa kaj tazga. Ali pa kako lepšo podlago. Ampak bože. Joj. Kako je ponosno tvoj starši, kaj tvoja punca dela s tabo. Zapri oči. Ok, zdaj pa še to temno vzeti. Ker zdaj s tem čopičem, ker zakaj pač ne. In še na zunanje. In odpadava dol, obupne so te senčke. Sorry, lenkom, ampak. Tu si pa res za jaz to paletko, se mi zdi. Se ni slaba, to tenki ne samo tja. Kak zgleda, na kameri zgleda ful lepše kot živo. Pol veste, koliko je v živo obup. Še na kameri to zgleda, samo res zgledaš, ok, leva očka, mislim, ta očka ni toliko dobra, ta je pa puno vredi, tu je na kameri. Ok, gremo, zdaj nisem še fiksirala, lik zato tega, ker sem se bala tega, kako bo to davala, ampak tudi to se da rešiti in sicer vzamemo tisto gobico spet, sicer zdaj že malo 200 tenko gor in samo če tako delaš, to pa je Gigi Gorgeous da doskrat na svet. Lahko vidite, koliko teh bleščic in vsega je dejansko zdaj tukaj ostalo. Dejansko ogromno bleščic in vsega, kar je dol padlo, ostane pol na tem. Zato prej nisem hotela fiksirati, čeprav ste se mogoče kjer sprašvali, zakaj ne še. Ampak lih zaradi tega, evo. Trees made to stay, 18 ur. Podlaga naj bi bila vodotporna, ampak ne se bat sr, če ni vodotporna. To se ne bat tudi, če ste malo zabejkale. Ker pač to ste ful uporabljali, ta make-up. Zato, ker je point itak, kako ker sem nekaj čim več vsega, ker to drag queeni standardno morajo imeti cele noči gor. Tako je, tudi če malo zabejkate, ni panike. Ta stran je razpukeno, dobro. Ok, zdaj bom vzela temnejši odtenek za sam kontor. In pa paletko. Spet od Make-up Revolutiona, nisem sponzorirana žal od Make-up Revolutiona, bom pa vzela to temen odtenek. Contouring pri drag queenih je res ena najpomembnejših zadev, zato se izničijo te moške poteze. Kolikor jih je le mogoče izničiti. Pa oni tu imajo dosti to linijo, se vidim, pa kukor se nekaj ni panike. In Matjaž ima še dosti tisto George Clooney brado, tako da to zna biti problem. Tako da zdaj še to pogledam direkt mene. Še to moram pri strani, dosti tako narediti, samo žal ima to ritkico, kot George Clooney na sredi brade. Tako da to pa bom mogla, ne vem. Ostalo bo, jeb, ja. Ne se už od spreji, se ne toliko vidi. Samo še malo bolj jo moram zakontarati, na kameri se ne toliko hudo vidi. In to lahko zdaj potegnete še sem malo barvitko, zgleda, da spet kontoring nosa. Ok, malo preveč. Sta svatla stranjo, pa lahko še enkrat greste čez tam, kjer smo prej zafiksirali. Stisni undo. Zakaj? Če malo preveč. Rewind, ne undo. Kaki dober bošej. Iz tako nagražno, ko ne samo ni bilo ljudih pametno, da imamo obe dva bele majice, veš. To je edino. Ok, gremo na črtalo, ker sem zdaj videla, da ga imam. Ne zaradi drugega, čeprav sem prekaj, ga ne bom. Od Art Deco-ja je pa zelo bleščeče rjavkasto. Zapri oči. O, lepa. Ko je lažje dajati na komu drugemu črtalo gor, kot pa sebi? Moti me. Kaj te moti? Kremuka. Ja, se bo se posušila. Samo ne odpjela to čido takrat, jim povedla, kde odpri. Gremo na usta. Kaj sem rekla, plavo, da ti jo dala, ja. Sem nameravala dodati roza, pač v stilu drag queenu, ampak sem se spomnila, da imam od Metaš, od, ne vem od kjer znam, kaj je to. Stargazer, Metal Shock Lips. Od Essence-a Metal Shock 06 odtenek. Ful v stilu z očmi, pozabila sem že, da imam. Pri drag queenih, kakor sem povedala, pa vsod, tukaj moraš tudi pretiravati, tako da gremo kar čez ustnice. Pojnti o pretiravanju in ostrih linijah.
Sicer on ima že dokaj to ženstveno Cupid's bow, kako je? Kako se reče temu na sredi? V slovenščini. Srčica, nekaj tazga. No, to ima že kar poudarjeno, ampak še vseeno. Pri drag queenih še bolj se more. Fak, ko je dober make-up. Zdaj me dejansko mene mika, da bi imela za kako slikanje, da bi si poustvarila to na očeh pa to na usti. Sicer je šminko zelo težko dajati nekomu drugemu, še posebej, če ta ni navajen med šminke gor. Tako da ne veliko kako nastaviti ustnice. Ne menjati, kadar ti gor pa sam. Povej mi, če misliš, da menjati ustnica, kako. Spusti nek glasa, neki pa mi spustila čopič. Nekaj me tenka pa sam. Fuk, je no dober make-up. Ok, zdaj, hej, zdaj sem mislila dati umetne trepalnice, ampak gleda na to, da sem videla, koliko je občutljiv s črtalom bil in z vsem tem ne vem, če bom. Bom najprej mu pobarvala samo normalno trepalnice in pa bomo videli, če bo še umetne gor dala. Zdaj pa me gleda v jelške. To mi je pa dala trike na make-up. Uje, bentiš. Jaz bi tudi take. Ena bitna artistka mi je dala trik, kadar delaš maskaro, komu drugemu, da mu rečeš, da te gleda v jelške, ker to je perfektna pozicija, da jim lahko namažeš cele. Fak, umeš dolge. Ne boš rabo po momentu. Sicer mu jih nisem previhala, moja napaka, ampak sem izjel v njih kleš, bi se preveč bal. Ker nisem še spoznala moškega na tem svetu, ki bi mu ne klešče delovale normalno, tako kot nam. Vo, kakve trepalnice, kaj si fukjen. Eno, ja ne zove mi ljudje. Ja, plave šminka je to, ja? Sve što odko držu. Duck face, ja. Veš, kak ti paše? Ne, več. Ja. Ok, zdaj pa mogu še nekaj podpisati, da si to prostovoljno stopil. To je moja punca, mislim, da sem jo kar seksi naredila. Sicer nisem ji dala umetne trepalnice, ker je rahlo občutljiva z umetnimi trepalnicami, tako da ji nisem dala gor. Se mi pa zdi, da ta kontor je on flik. Tako da ta look se mi zdi, da pač res vsak dan ga lahko nosiš, lahko greš v trgovino z njim. Lahko otroke peljete mamice v šolo s takim make-upom. Lahko greš na koncert, kak bolj indie, tak hippie stil. Se mi zdi, da je res tako preprosto vsak dani make-up. Kak se ti zdi? Pusti si všeč. Poziraš, odkar se je prvi bil zdaj s takim. Ok, punca, to je bilo za ta video vse. Upam, da vam je moja nova punca všeč. Kako ti bo ime? Holc! Holc! Klitorija, ne. To je Klitorija Holc. Drugače je pisateljca, ampak piše pod skrivnim imenom kao moški Matjaž Holc. Tako si zaljubljena sama vase, draga Klitorija. Se ne vidi naslova, čaki. Tu se vidi, srček. Torej, Klitorija se očitno odlača, da sem arrogantno gledala v kamero. Pizda, ko si dober, jaz te ne moram nekad gledat. Upam, da je mi ta video še, če ti je bil, ne sem zavit naročit, ker znaš se še kaj tazga zgodit. Ne mar kaže, da jo pokliči, ali kaj kaže, drugače bom zdaj pimpala na Vogalu spodi v Mariboru. Tako, 50 evrov en to, kar je kazal. Boba. Jaz to sem zelo močno rada, če ti je bil ta video všeč, se ne pozabiti naročiti. Ne pozabiti temu videu dati všeč, če ne drugega zaradi Matjaža, ker je se spustil v to. Obril sem se. Ker se je obril po 5 letih. Po 5 letih, ker je puščil tisto man beard in ne kaj, se je obril za ta video. Pustil mi je, da vse to naredim z njega. Tako, če drugega zaradi tega se mi zdi, da se zasluživa všeč. Ne, še pa še z mojimi nas... Moje nose bi ti mogla zdravo za sliko. Čaki. Ok, to bo zadanje za vse in se vidimo drugi. Čau, čau! To je dobra slika na konci.